Novo sezono nenavadnih pustolovščin Radia SI začenjamo tako, kot se spodobi, z velikim podvigom. Tokratna avantura bo namreč od naših nagrajencev zahtevala kar nekaj moči in spretnosti. Že čez nekaj minut se namreč odpravljajo na 300 km dolgo pot od Maribora do Schladminga in to s kolesi. Kaj se čaka naše nagrajence na teh 300 km dolgi poti? Ja, dva malo večja spona, ostalo pa krasno kolesarjenje ob reki Muri in ob reki Enns kasneje. V samem Schladmingu pa seveda ogled svetovnega pokala, same finale v mountainbajku in same VIP lože. Sreča pri žrebu je bila tokrat naklonjena dvema vsestranskima športnima navdušencema, Žigi Speker in Celjanki Kati, ki je nagrado prejela ob posebni priložnosti. Glede na to, da praznujem skoraj rojstni dan, sem se odločila, da bi si pa ta rojstni dan rada zapomnila po nečem izjemnem. In takoj, ko sem slišala za nagradno igro Radia SI, me je nekaj dalo vedeti, joj, moraš. In tu sem. Tudi drugače je veliko ukvarjate s kolesarstvom, ali ste bolj rekreativni športnik? Rekreativni športnik, tudi kolesarstvo, tenis, nogomet, vse po vrsti, ampak upam, da bom zdržal. Kolesarjenje, tek, rolanje, tenis, ja, kar dosti športa, bom rekla, no. Bom rekla, leto še posebej, čez poletje, pripravljenost, tako da kondicija upam, da me ne bo zmatrala. Če se ne motim, ste edina ženska, ki se boste podali na 300 km dolgo pot do Schladminga. Še en izziv več. Štart štajerskega kolesarskega maratona je bil kar pred našim RTV centrom. Večina udeležencev, z izjemo naših nagrajencev, pa se je v Schladming podala že drugič. Schladming in Maribor oba organizirata tekmi za svetovni pokal v gorskem kolesarstvu, prav tako tudi svetovna pokala v alpskem smučanju in nekakšno postala je tradicija izmenjava izkušenj in da obiščemo drugega v času njegovega svetovnega pokala pač na kolesih. Prav tako so oni nas obiskali junija, ko smo imeli tekmo v Mariboru in nas bodo spet prihodnje leto maja 15. ko gostimo spet svetovni pokal v Mariboru, jih zopet pričakujemo. Čeprav časa za priprave ni bilo veliko, pa naša nagrajenca 4-dnevna kolesarska avantura ni preveč skrbela. 1 dan in pol je bilo, tako da če se lotiš tega, potem moraš planirati. Tako da čez cel čas nekaj odplanirala in če povem iskreno, sem imela občutek, da bom danes tle in sem tu. Čas je bilo 2 dni, glih za počitek je ravno prav, da se spočije človek. Torej, sedaj ste se dobro naspali in to je vaša strategija? Ja, recimo. Tempo je rekreativen, tako da nagrajenci bodo zagotovo zdržali, se pravi, samo 2 večja vzpona, ostalo je pa več ali manj ravnina, tako da res ni prenaporno. Pot je kolesarske maratonce vodila iz Slovenske na avstrijsko Štajersko. Trasa poteka, kot rečeno, od Šentilja ob reki Muri do Graca in naprej ob reki Muri do Leobna, kjer prvič prespimo, nato pa se priključimo reki Enns, nekaj časa kolesarimo tudi po regionalnih cestah, nato pa prispemo v Schladming. Po nekaj manjših nezgodah je kolesarska karavana živa in zdrava prispela do svojega prvega cilja. Prvi del poti je za nami, kakšni so pa sedaj občutki? Super, vse štima. Nič ne boli, nobenih bolečin, noga? Ne, še bo, še pride to. Bili kakšni problemi na poti? Raznega manjšega zdrsa, pa paca, nič. Kako je uspela edini ženski v ekipi držati ritem fantov? Zaenkrat mislim, da vse v redu. Ni bilo večjih težav, počutje dober, tudi prvi cilj v redu, tako da upam, da v redu. Polni energije pa so bili tudi spremljevalci naših nagrajencev. Kakšni so pa vaši občutki? Je bila to nagrada ali kazen? Zaenkrat še nagrada, vedno težje postaja. Die Strecke ist nicht so anspruchsvoll, also es ist eher so eben dahin und es ist eine gute Truppe und ich fühle mich gut. Prišel je čas, da se poslovimo od pogumnih maratoncev, ki so odkolesarili proti Schladmingu. In če morda ne verjamete, da jim je v 2 dneh s kolesi uspelo priti do tega majhnega alpskega mesta, pa še dokaz, da se naši poslušalci res nikoli ne predajo.